tej priložnosti, ko se je Narodna galerija ob stoletnici obstoja, predvsem pa kar je še bolj pomembno svojega uspešnega dela, predstavlja v prostorih Ministrstva za kulturo, vas najprej vse lepo pozdravljam, je pa 100 let tako uspešnega in tako pomembnega dela seveda priložnost, ki jo kaže proslaviti na največji in najvišji državni ravni. Na vsak način čestitam celotni mu kolektivu, kot se je temu včasih rekel, za dosedanje uspešno delo in se pripričam, da bo to tako tudi v prihodnje. Verjamem, da je danes Narodna galerija sodoben muzej, ki ponuja obiskovalcem sodobno galerijsko-muzejsko izkušnjo, ne le ogled zbirke, ampak tudi občasne razstave, celo vrsto dejavnosti, ki spremljajo tako zbirke kot občasne razstave. Z veliko naklonjenostjo ministrstva smo uredili tudi vhodno avlo, kjer je zdaj eno tako družabno središče se razvilo z muzejsko kavarno, trgovino, muzejsko knjigarno in res hvala lepa za to priložnost, da smo lahko uresničili tudi ta del svojih načrtov. V zadnjih petih letih, šestih letih smo pridobili, to je čist svež podatek, smo pridobili donacij umetnin v vrednosti več kot 1 400 000 evrov. To nam tudi pomeni priznanje za naše delo, priznanje, da tudi sodobni umetniki želijo predati svoje umetnine Narodni galeriji, ker nam zaupajo in seveda na naše profesionalno veselje je, da bojo te umetnine slej ko prej dostopne javnosti. Hvala vsem sodelavcem ministrstva, ki ste nam naklonjeni in ki nam pomagate reševati težave in nam stojite ob strani takrat, kadar mi zaidemo v slepo ulico. Hkrati se pa priporočam tudi za strpnost, za potrpežljivost in seveda tudi še za pomoč naprej. Hvala lepa.